Spoštovani obiskovalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v Slovenskem narodnem gledališču Opera in balet Ljubljana. Zelo nas veseli, da ste se nam pridružili na predavanju v ciklu predavanj in pogovorov Pogledi v gledališko zgodovino, ki jih organiziramo skupaj v sodelovanju z Slovenskim gledališkim inštitutom. Najprej prisrčno pozdravljam naše goste, s katerimi bomo poklepetali o preteklih uprizoritvah predstave La Traviata v ljubljanski operi, in sicer sta z nami operni solistki in prvakinji ljubljanske opere, gospa Milena Morača. Dobrodošla med nami. In gospa Martina Zadro. Malce pozneje se nam bo pridružil tudi režiser novo nastajajoče postavitve predstave Traviata, in sicer Frank van Leke, ki se je opravičil za začetek, ampak pride okrog 7, se nam pridruži malo pozneje. Skratka, dobrodošli vsi skupaj. Današnji dogodek bomo posneli za arhiv in morebitne objave z namenom, da ohranimo spomin na ta dogodek tudi našim zanamcem. Zdaj pa čisto na kratko predajam besedo generalnemu direktorju SNG Opera in balet Ljubljana, maestru Marku Hriberniku. Hvala lepa. Tudi v mojem imenu dobrodošli pod našo streho. Veliko čast mi je, da sta danes z nami naši primadoni, naši prvakinji Milena in Martina, ki sta, malo sem štel, ampak vse mogoče sem se vštel, bili dejansko poleg vseh drugih stvari tudi Traviati. Martina celih 20 let od te nove, Milena pa mislim, da tudi prej že 15 let pred tem, 30. Tako da danes imamo tle praktično, bom rekel tako, pol stoletja dolgo zgodovino Traviate, obe nosilki, dobrodošli. Veliko čast mi je, da sta z nami in sem prepričan, da bo krasen večer. Uživajte. Hvala lepa za tako toplo dobrodošlico. Zdaj pa res toplo pozdravljam tudi našega današnjega predavatelja, doktora Gašperja Troho, direktorja Slovenskega gledališkega inštituta, in mu sedaj predajam besedo in vas povabim, da uživate v predavanju. Hvala, Sonja. Lep dober večer vsem skupaj. Danes bomo govorili o morda najslavnejši operi vseh časov, Verdijevi Traviati, ki je tudi po vsem svetu, pa tudi v Sloveniji, ena najbolj priljubljenih oper. Vlado Kotnik je leta 2012 delal raziskavo opernega občinstva in je spraševal, katere opere bi anketiranci uvrstili na repertoar ljubljanske operne hiše. Je bila Traviata tista, ki je dosegla številko 1. Skratka, to je opera, ki jo večina ljubiteljev opere ali pa sploh ljudi uvršča med tiste opere, ki na nek način reprezentirajo žanr. Ob tem je seveda zelo zanimivo, da je pravzaprav ravno Traviata bila tista Verdijeva opera, ki je ob svoji krstni uprizoritvi doživela debakel oziroma polom. Bila je namreč napisana leta 1852 in doživela krstno izvedbo 6. marca 1853 v beneški operi La Fenice. Kot že rečeno, takrat je bila hladno sprejeta in Verdija je to dokaj potrl, je pa potem že eno leto kasneje naredil revizijo te opere in takrat so jo ponovno uprizorili v drugem beneškem gledališču, teatru Gallo di San Benedetto, 6. maja leta 1954. Ta uprizoritev pa je bila velik uspeh in takoj se je začela
pot Traviate po vsem svetu. Že v naslednjem letu so jo uprizorili v Madridu, na Dunaju, na Malti, na Portugalskem in v Braziliji, leta 1956 v Londonu, Buenos Airesu, Varšavi, Moskvi, Dublinu, New Yorku in Parizu. Skratka, ta druga uprizoritev je bila začetek te velike poti uspeha te Verdijeve opere. V Ljubljani pa je v tem času, pravzaprav malo pred letom 1850, opera za nekaj časa celo zamrla. Skratka, opernih uprizoritev ni bilo, tako da so ljubljansko občinstvo je Verdijeve opere na začetku spoznavalo samo po odlomkih. Prvi Verdijevi operi, ki sta bili uprizorjeni v celoti leta 1850, pa sta bile Dva Foscarja in pa Ernani v izvedbi italijanske skupine impresarja Karla Burlinija. Prva uprizoritev Traviate je bila leta 1867, izvedla jo je takrat nemška igralska skupina v Stanovskem gledališču, se pravi današnji tam, kjer je danes Slovenska filharmonija. V izvedbi Slovenskega gledališča pa je bila prva uprizoritev 29. oktobra 1897. Po tej uprizoritvi je Traviata seveda postala stalnica ljubljanskega in mariborskega opernega odra. Doživela je kar 25 postavitev v obeh opernih hišah. Praviloma so bile premiere na 5 do 10 let in seveda tudi danes je seveda Traviata vedno nekako na sporedu ene ali druge operne hiše. Njena recepcija, kljub temu, da je bila seveda Traviata ves čas uspešna, pa je imela neko dvojno naravo. Po eni strani je bila kontroverzna, zdi se, da je Verdi prav s Traviato skušal postaviti na oder sodobno življenje in na nek način, kot vemo, pokazati, da je ljubezen nad moralnimi, družbenimi pravili. In je zaradi tega pač imel kar nekaj problemov. Po drugi strani pa je opera, kot sem že rekel, bila že zelo hitro svetovna uspešnica, postala je del železnega repertoarja, sredstvo, s katerim se je polnilo operne blagajne in preskušalo seveda kvaliteto ansambla in opernih solistov. No, danes bomo se sprehodili skozi uprizoritve Traviate na Slovenskem in pogledali bolj podrobno predvsem uprizoritve zadnjih 40 let. Še preden pa to naredimo, pa si poglejmo neko širšo zgodovino uprizoritev te Verdijeve opere. Traviata pripoveduje o pariški kortizani Violeti Valéry, ki se po letih bleščečega družbenega življenja zaljubi v Alfreda Germonta, tudi on je že celo leto vanjo zaljubljen, in v tej svoji ljubezni se umakneta na podeželje, Violeta zapusti ta svoj blišč in uživata neko idilično razmerje. Ona celo prodaja svoje premoženje zato, da lahko vzdržuje to razmerje. In stvar je dokaj srečna, dokler ne pride Giorgio Germont, Alfredov oče, in Violeti razloži, da je ta zveza seveda nekoliko moralno sporna, da škodi ugledu družine in predvsem, da preprečuje zaroko Alfredove sestre. Violeta sprejme nase to žrtev, zapusti Alfreda in se vrne v Pariz. Alfredo pa seveda o tem ne ve nič in je užaljen, razočaran in jo javno poniža. Ko zve resnico, zakaj pravzaprav Violeta ga zapustila, se vrne k njej, ampak ona je seveda že zelo bolna, boleha za jetiko in on ji odpusti tudi oče Giorgio, vendar Violeta podleže bolezni in umre. No, kot sem že rekel, ta prva uprizoritev opere Traviata v operni hiši La Fenice je bila debakl.
in takoj so se pojavljala ugibanja o tem, zakaj je do tega prišlo. Prvi razlog, ki se ga navaja, je, da je opera bila preveč kontroverzna, skratka, da je skušala na oder postaviti sodobno življenje in da je seveda s tem, ko je postavila kurtizano kot glavno osebo in ljubezen nad družbena merila, bila za tedanje občinstvo preveč sporna. Vendar ta razlog najverjetneje ne drži, čeprav je Verdi pravzaprav si prizadeval, da bi bila uprizorjena kot sodobna opera, kot opera iz sodobnega življenja, je ta prva uprizoritev postavila dogajanje nekako na začetek 18. stoletja, se pravi kakšnih 100 let prej. Nastopali so v zgodovinskih kostumih in je že to pomenilo neko distanco do samega dogajanja. Drug razlog, ki se ga navaja, je povezan z prvo Violeto. To je bila sopranistka Fanny Salvini Donatelli, ki je bila precej obilna in naj ne bi ustrezala tej krhki, zapeljivi kurtizani, ki jo gledamo kot Violeto Valéry. Tudi ta razlog ne drži, namreč po pričevanjih je bil prav nastop Salvini Donatellijeve takrat prepoznan kot nekaj najbolj pozitivnega pri tej postavitvi. Bolj prepričljiv se zdi tretji razlog in namreč gre za to, da Verdi ob komponiranju Traviate ni upošteval glasovne zmožnosti glavnih solistov. Felice Varesi, ki je baritonist, ki je v krstni uprizoritvi pel vlogo Georgea Germonta, se namreč spominja, da je bila opera za pevce izrazito nehvaležna in slabo prilagojena njihovim glasovom. To je najverjetneje dejansko razlog za ta polom v operi La Fenice, saj kasneje, ko je Verdi predelal oziroma revidiral to svojo. Na slovenske operne odre pa Traviata stopi relativno pozno. Se pravi, čeprav so jo prvič v Ljubljani lahko slišali že leta 1867, torej 14 let po prvi izvedbi, pa je potem zginila iz ljubljanskih odrov vse do leta 1897. Takrat pa je seveda v Ljubljano prišla ne več kot novost ali pa nekaj provokativnega, ampak kot del železnega opernega repertoarja. Ta njen prihod je namreč tesno povezan z odprtjem te hiše, z odprtjem deželnega gledališča leta 1892. Ta prenovljena stavba je seveda, oziroma nova stavba je omogočila slovenskemu gledališču postopno institucionalizacijo in profesionalizacijo. Tako je tudi dala osnovne pogoje za nek razvoj opernega žanra, ki zahteva seveda ogromen ansambel in je v primerjavi z dramskim gledališčem seveda produkcijsko bolj zahteven. Pomenljivo je, kako smo Verdija sprejemali pravzaprav v 90. letih 19. stoletja. Prva opera Verdijeva, ki je bila uprizorjena, je bila Troubadour leta 1895, sledil je Rigoletto 1896, leta 1897 Traviata in Hernani in leto pozneje še Aida. Torej, ta kronologija pokaže, da je Verdi vstopil oziroma da je prišel v Ljubljano pravzaprav s svojimi najbolj popularnimi deli, tako imenovano popularno trilogijo, ki jo sestavljajo prav Rigoletto, Troubadour in Traviata. No, znotraj te trilogije se je Traviata izkazala kot najpopularnejše in najuspešnejše delo na slovenskih odrih. Od leta 1897 je bila uprizorjena kar 25-krat v Ljubljani in Mariboru. Njena prva uprizoritev leta 1897 je režiral Josip Noli, prevod, se pravi, bila je v slovenščini peta, prevod pa je preskrbel Anton Funtek.
Tudi v Mariboru je bila Traviata tista opera, ki je odprla operno uprizarjanje. Bila je postavljena v prvi operni sezoni leta 1923. Na spored jo je uvrstil takratni umetniški vodja Andro Mitrović, ki jo je tudi režiral. Med izstopajočimi uprizoritvami, torej tistimi, ki so imele več ponovitev in so bile tudi seveda zaradi tega uspešnejše, izstopa ljubljanska postavitev iz leta 1924 v režiji Vasilija Sevastjanova. Ta je imela 33 ponovitev in je Traviato uveljavila kot stalno repertoarno stalnico. Pomemben mejnik pa je tudi uprizoritev iz leta 1933 v režiji Bratka Krefta. Bratko Kreft, kot veste, je bil eden od 4 režiserjev, ki so pripomogli ali pa bistveno gradili nekaj, čemu rečemo evropeizacija slovenskega gledališča. Šlo je pa za to, da je slovensko gledališče nekako v 20-30 letih ujelo korak z evropskim. Zanimivo je dejstvo, da je Traviata bila tista repertoarna izbira, ki je ustrezala, pa na nek način, ki je bila lahko uprizorjena tudi med drugo svetovno vojno. Traviata je bila sama po sebi tako popularna po celem svetu, pravi, bila tako močno zasidrana v klasiki, da ni imela ideološkega predznaka. In je zanimivo, da so leta 1942 uprizorili tako v nemškem mestnem gledališču, sicer je bilo med drugo svetovno vojno gledališko delovanje v slovenskem jeziku v Mariboru popolnoma prepovedano, kot v Ljubljani, se pravi v ljubljanski operi. In iz te ljubljanske postavitve imamo tudi 2 fotografiji tukaj. Takrat je Ksenija Vidali pela Violeto Valerij in Drago čuden Alfreda Germonta. No, po drugi svetovni vojni leta 1945 je Traviata bila tista uprizoritev, ki je otvorila povojno operno sezono. V režiji Emila Freliha je bila postavljena v ljubljanski operi, enako pa tudi v mariborski. Torej, opera o izgubi, žrtvi in upanju v zadnjem trenutku je v tem kontekstu dobila tudi morda dodatno, čeprav ne povsem eksplicitno politično razsežnost. Povojne ljubljanske uprizoritve, pri katerih je sodeloval tudi Ciril Debevec leta 1949, so utrdile razumevanje Traviate kot temeljnega klasičnega repertoarnega dela. V Mariboru, tukaj imamo še nekaj scenskih osnutkov in to, kar je zanimivo, bomo videli tudi kasneje, je, da je Traviata v Sloveniji praviloma oziroma vedno uprizarjena v nekem klasičnem kontekstu. Se pravi, vedno gre za neke za zgodovinsko sceno, zgodovinske kostume. Skratka, zelo redko se jo režijsko popolnoma aktualizira oziroma skuša spraviti v sodobni čas. V Mariboru v 60-ih, 70-ih letih Traviato zaznamuje režiser Peter Golovin, ki se mu kasneje pridruži tudi Nino Uršič. V 70-ih pa Franjo Potočnik. V drugi polovici 20. stoletja se je Traviata v Ljubljani vse bolj uveljavila kot merilo kakovosti ansambla. Uprizoritev iz leta 1969 je režiral Drago Fišer in je skušal postaviti na oder prepričljivo psihološko dramo. In tukaj se dogaja to večkrat, tukaj pa prvič na nek način, da je poudarjeno, da je režiser v vlogo Violete zasedel mlado pevko. To je bil en način, kako na nek način
približati Traviato nekemu, kako bi temu rekel, da bi bila Traviata bolj prepričljiva, psihološko poglobljena, recimo tako. No, in tej postavitvi iz leta 1969, ki je bila izredno uspešna, sledi postavitev iz leta 1984, ki jo režiral Henrik Neubauer. Pomembno sta te dve povezani zaradi tega, ker se je Neubauer močno naslonil pravzaprav na uspešnico iz leta 1969 Draga Fischerja. Predelal je kostume, se pravi, predelali so kostume in se skušali izogniti zgodovinskosti postavitve, ne, to, kar je že Fischer skušal narediti. Ob premieri pa so izpostavljali predvsem kvaliteto obeh osrednjih solistov. Torej, kot Violeti sta takrat v tej premierni zasedbi nastopili Olga Gracelj in Vladka Oršanič, kot Alfreda pa Dmitar Damjanov in Rui Reja. No, in v tej postavitvi je kasneje pela tudi naša današnja gostja Milena Morača. A zdaj že prekinemo? A ne? Daj. Ja, točno tako. Zdaj v tej predstavi, pravzaprav v tej postavitvi je pela naša Milena Morača, vendar nekaj let pozneje. Tako da v bistvu na sami premieri pa imamo tole zasedbo, kot ste jo prej videli, v gledališkem listu. In sicer je nekako takole izgledala, ne? To so v bistvu velika imena ljubljanske operne scene takratnega časa. Tako da morda samo nekaj fotografij iz tistega časa. Zdaj ob tem lahko povem, da je v bistvu do leta 1984 dokaj malo gradiva ohranjenega v našem gledališkem arhivu in imamo pravzaprav samo nekaj fotografij in gledališke liste, ki pa žal niso popolni. Do tistega časa je pravzaprav nekaj gledaliških listov, ki sem vam jih jaz tudi danes sem prinesla, tako da morda si jih lahko ogledate, vendar prosim, da jih potem seveda vrnete. Sicer pa je naše gradivo nekoliko okrnjeno. Imamo pred letom 1984 je večino gradiva pravzaprav v Slovenskem gledališkem inštitutu, ga pa seveda še vedno nabiramo, tako da želimo v bistvu izpopolniti to našo zbirko. Zdaj iz te predstave iz leta 1993-1994 imamo ohranjenih nekaj manj kot 30 barvnih oziroma črno-belih fotografij, ki jih sedaj lahko tudi pogledamo. Fotografi teh uprizoritev so Igor Antič, Tomaž Lavko, konec 80-ih let in pa Tone Stojko, potem začetek 90-ih let. Zdaj pa tukaj vidimo premierno zasedbo, Branko Robinšak, Vladka Oršanič. Tudi postavitev te predstave je bila nekako v sredino 19. stoletja, ne? To lahko tudi po kostumih vidite. Dragiša Ognjanović kot Markiz, Vladka Oršanič. In potem pridemo v leto 97-98, kjer pa je seveda naša današnja gostja zablestela v vlogi Violete. In sicer takrat ob gospodu Filipoviču in ob Jaki Jeraša. Zdaj vlogo Violete ste, gospa Morača, v bistvu takrat prvič peli v ljubljanski operi. To je bilo v bistvu nekaj let po vaši diplomi na akademiji. Zdaj, kako se spominjate tistega časa? Mogoče sam par besed o tem. Ja, zaradi snemanja je super, če vzamete. Razlog, da sem se vključila kasneje, je tukaj sedi
Moja hčerka Ana, jaz sem ravno takrat rodila in pač sem postala mamica in to je to. Drugače pa vsaka sopranistka si želi peti violeto, to je absolutno jasno, ampak žal ne more vsaka peti, ker je vloga res izjemno zahtevna in glasovno in tehnično in da ne govorim igralsko. Zdaj, o Violeti in o Dami s kamelijami vemo veliko, vsi vemo veliko. Zdaj smo slišali veliko takih dobrih, zanimivih podatkov. Tako da jaz se ne bi zdaj preveč zaustavljala na teh tehničnih zadevah. Raje bi vam mogoče povedala svojo zgodbo, kot se pravim, vsaka sopranistka ima svojo Violeto. A ne, Martina? Moja je pač moja in zame edina. In tako mora biti. Ne posnemati, ne igrati, ne pozirati, ne rutinsko delati predstavo, nikoli. Tako da vam jaz malo povedala to svojo zgodbo, ki me je pripeljala do debija v ljubljanski operi. Torej nekje zelo mlada, nekje na začetku srednje šole sem pač naletela na ta roman Dama s kamelijami in me strašno se prijel in to so pač tudi ta leta, ne. In sem vedela, nekako instinktivno sem čutila, da ta knjiga, ki mi je prišla v roke, ni ena od knjig, ki sem jih že prebrala, pa mogoče kakšne naprej, ki bom prebirala. Nekako sem se res zaljubila v to zgodbo in sem čutila, da bo ta zgodba del mojega življenja. Seveda nisem, niti sanjalo se mi ni takrat, da bom stala na odru kdaj in da bom pela Traviato, ne. Ampak sta me strašno nekako prijela. Tako da potem sem naletela na film Dama s kamelijami z Greto Garbo in sem padla v nezavest in nisem k sebi prišla do danes, ne. In me je to potem še bolj nekako porinilo v te emocije, v to zgodbo, kaj se dogaja v tej zgodbi in tako naprej. Potem sem pa za nekaj časa, saj to je skozi tlelo v meni, ne, ampak potem sem šla v Maribor v angažman po drugem letniku akademije in sem pela že veliko drugih vlog in sem si samo na skrivaj želela, če bom jaz mogoče kdaj pela Violeto, če. Tako, ne, ni bilo to kar tako, jaz jo bom pela, ne. Tako da so te druge vloge potekale. Zanimivo je, kako se je ta zgodba Dame s kamelijami, pol Violete, ne, tudi nekako usodno prepletala z mojim zasebnim življenjem. Kar tako je naneslo in zoper to ne moreš nič. Jaz sem se strašno prehladila in sem zbolela in sem imela neke pljučnice, ki se niso pozdravile in so me poslali v zdravilišče za pljučne bolezni. Sum je bil na tuberkulozo in tam sem bila kar dolgo časa, kakšen mesec. In je bilo hudo in vse tisti grozni pregledi in trpljenje. Ampak tam sem pa videla te bolnike, kako trpijo te bolniki s temi boleznimi. To me je strašno podrlo. Pa je spet
nekako prišla naokrog ta dama s kamelijami, pa sem spet odložila, pa sem čez nekaj časa začela študirati na skrivaj. Nobenemu nisem povedala, nisem upala. Sem rekla, mogoče bo šlo, če bo šlo mal po mal, pa sem spet pustila. In tako se je kuhala ta moja Violeta bodoča. Ne? No, potem je pa nekako prišlo do tega, da so mi zaupali. Jaz sem vlogo že znala, seveda, v slovenščini. In je spet nekako poseglo v moje zasebno življenje. Takrat sem imela eno tako zelo žalostno obdobje v življenju in sem bila zelo na tleh. Ampak evo, je prišla ta Violeta in ne vem, vse te čudne koincidence, vsi ti čudni slučaji, v narekovajih, ne, so puščale vsakič znova en novi pečat na meni, novi pečat v moji podzavesti in neko, ne znam, neko senco, ne, ki me je spremljala. Tako da, potem, ko je prišlo do tega debija, sem seveda bila neznansko srečna. In sem imela srečo tudi, da sem se kar dobro nekako ujela z režiserjem, ker nikoli ni imel nič proti mojim nekaj drugačnim, recimo, dojemanjem ali pa razumevanjem. Torej, ta Violeta je res ena tak lik, ki ima nad sabo nenehno senco bolezni in smrti. In nikakor ni ena od. In tudi ta ljubezenska zgodba, ki jih je toliko, kolikor je ljudi na svetu, ni ena od. In ta, rečejo, je taka stara kot ljubezen in večno mlada kot ljubezen. Tako da tudi v prvem dejanju, ko je navidezno vesela in razposajena, je nad njo ta senca bolezni in smrti. In seveda se tudi to tako usodno konča. Tako da, ne vem, saj pravim, ta lik je tak, da si ga moraš želeti, da moraš biti res, da te potegne noter in da si, meni so doma rekli recimo, da sem se že par dni pred predstavo začela spreminjati, ne? Kar je logično, seveda. Ne? No, ker ste se verjetno tako uživeli v vlogi. Ja, sej, to želim prav, hvala, da si me spomnila, to želim povedati, da Violeto ne moreš peti ali igrati, Violeto moraš živeti. In mislim, da se to zelo dobro čuti, kako ste v bistvu vi začutili to Violeto, ravno v zadnjem prizoru, ki ga imamo tudi posnetega, kajti iz tistega leta imamo pravzaprav tudi posnetek, video posnetek, tako da bi mogoče kar si pogledali ta res ganljiv prizor. So
Ja, kot vidim, smo lahko vsi začutili to iskrenost na odru pravzaprav ob interpretaciji tega prizora. Ste pa potem pozneje tudi z drugimi sopevci še peli kar dolgo Violeto. Pa bi si pogledali samo nekaj fotografij. Tukaj še potem iz 90-ih let. Nekatere podatke moramo še izpopolniti, ker zaenkrat še ne vemo fotografa recimo tukaj, ampak to je stvar raziskav naših bodočih. Stane Koritnik. Kako je lepa scena. In kostumi. In potem pa leta 1991, v februarju, pa je Stane Koritnik v bistvu praznoval svojo 30-letnico delovanja in hkrati ste pravzaprav zapeli z Juretom Kušarjem. Ja, to je Juretov debi. Tako da imamo tudi posnetek te predstave. Zanimivo je, da se v bistvu, seveda cela predstava v tistem času je veliko predstav bilo tudi petih v slovenščini in morda si lahko poslušamo, kako je zvenela del napitnice v slovenščini. Ja, bravo. Še nekaj fotografij, potem pa pridemo do tega posnetka. Ja. Ja, slovenščina, ja. Mogoče še vaš komentar za tem, kakšni so bili občutki peti v slovenščini, no? Sem jo pela veliko v slovenščini in veliko v italijanščini, ampak v Sloveniji zame osebno ni primerjave in bi vedno rekla v slovenščini. Zato, ker je to tako lep prevod, taka lepa prepesnitev, da že v sami besedi uživaš. In je beseda plasirana direktno publiki. In ta beseda, ki jo izgovoriš, je v tem trenutku, v tem človeku, ki jo sliši in jo razume. In ne vem, imela sem vedno občutek, da je na predstavah, katere sem pela v slovenščini, da je ta fluid močnejši med mano in men publiko, da je močnejši in bolj napet ta fluid, ki gre od pevca do publike. Ne. Tako da, dobro, italijanščina je lepa, to je original, to se lahko lažje poje, vse vemo in znamo. Je pa moteče to, da publika gleda nadnapise in včasih zgubi kontakt s pevcem prav v tistem trenutku, ko ne bi bilo treba, recimo. Ne? Tako da jaz živijo, da jaz absolutno preferiram Traviato v slovenščini v Sloveniji. Hvala lepa za te misli. Zdaj pa Gašper še nekaj povedal. Ja, no, naslednja uprizoritev v Ljubljani
je nastala leta 2003, režiral je Lutz Hochstrate, takrat v italijanščini. Recenzije ponovno izpostavljajo predvsem glasbeno raven in profesionalnost izvajalcev. Kot najbolj izstopajoče pa so navajali Martino Zadro, seveda v vlogi Violete, našo današnjo drugo gostjo. Ob njej so peli Hector Sandoval, Alfreda in Vitomir Marov, Đorđa Grmonta. Za to postavitev je prav tako značilno, da je bila umeščena v zgodovinski kontekst, skratka zgodovinska umeščenost, ob tem pa naj bi režiser postavitev tudi psihološko razgibal. Skratka jo skušal poglobiti z psihološko, psihoanalitično interpretacijo. Ta postavitev je bila živa dolga leta, doživela številne ponovitve in bo zelo zanimivo slišati, kaj je zdaj ta psihološka poglobitev in kakšni so bili, kako je izgledalo to delo z Lutzom Hochstraterjem. Hvala lepa. Jaz bi imela na začetku še nekaj teh arhivskih dejstev. In sicer v našem arhivu hranimo nekaj manj kot 1500 fotografij te postavitve, te predstave. Tako da tukaj se res vidi ta razlika, koliko pravzaprav je arhiv današnjega časa čisto nekaj drugega kot leta nazaj, kajti količina gradiva se je res zelo povečala. Imamo tudi 9 videoposnetkov te postavitve predstave, in sicer 3 iz leta 2003, potem iz leta 2006 eno in pa en posnetek iz leta 2007, ki smo zelo hvaležni, da nam ga je gospa Milena Morača pravzaprav prinesla in ga lahko sedaj tudi mi hranimo. In sicer je to posnetek studia MEK, ki je bil takrat osebno naročen. In potem 2014 je še en posnetek in leta 2021 ravno tako en posnetek. 2 pa sta potem še iz leta 2023, ko pa smo tudi obeležili 100. predstavo in 20 let pravzaprav od premiere. Skratka, naša druga gostja, Martina Zadro v vlogi Violete na premieri, pa najprej pogledamo samo nekaj fotografij iz tistega časa. To je pravzaprav tak vložni list, rečemo mi temu, same premiere, kjer je zasedba in pa, to je druga stran, tako da si lažje predstavljate, kako je izgledal ta list. Je tudi v našem arhivu shranjen fizični izvod in sicer samo eden, tako da ga nimam tukaj v ogled. Še en je v Slovenskem gledališkem inštitutu, odlično. No, super. No, tako se potem izpopolnjuje. Evo, to so torej ta prva scena. Potem, tako da si predstavljate, v bistvu je režiser postavil konec 19. stoletja v neko salonsko življenje v Pariz. Ja. Torej, začetek predstave, potem dojeti v prvem dejanju in potem drugo dejanje, ki se potem nekako dramatično bolj obrne, ne? Ja, nekaj besed mogoče samo še o tem baletnem delu, in sicer tukaj je koreograf Ivo Kosi, ki je v bistvu postavil španski ples v nekako malo bolj akrobatsko morda kot sicer. V prejšnji postavitvi je bil morda nekoliko bolj meščansko plesen ali tako nekako. Tukaj pa je res ta atletsko pravzaprav še naj bi bila to neka bikoborba. In ta končni prizor.
Zdaj preden poprašam še našo Martino Zadro, kako se spominja svojega debija v tej vlogi na ljubljanskih deskah, morda samo poslušamo en del iz predstave. Ja? En krajši del in sicer je to odlomek iz, te pa moram jaz pogledati, arija Sempre Libera, in sicer drugi del, ta končni del, konec. Ja, Martina, bravo. Zdaj pa res vaš komentar. Morda ste se preselili tudi v tele, med tem videom v tisti čas. Ja, hvala lepa. Ja, vedno so to zelo lepi in zelo emotivni spomini na to našo Traviato z Lucom, z krasnim Voltolinijem, kateremu sem ogromno hvaležna za glasbeno vodstvo. Jaz sem takrat pravzaprav bila stara 29 let in tudi sem eno leto prej rodila mojega sina. In ja, nekako se zgodovina poklapa. In sem prišla, ko je moj sin bil star 2 meseca, sem jaz prišla na eno splošno audicijo v Ljubljano in sem se predstavila z arijami Mimi in Fiordiligi in nisem niti vedela, da oni tukaj bojo v naslednji sezoni dali Traviato. Niti sem jaz v tem trenutku sploh sanjala, da bi kdaj Traviato pela. Nisem se upala tega sanjati. In sem bila zelo presenečena, ko je po audiciji sta prišla do mene dr. Borut Smrekar in maestro Voltolini z vprašanjem, če bi jaz bila pripravljena peti violeto. In sem bila tak, ja, seveda, ja, ker do takrat sem jaz imela že enih 8 let karijere, ampak sem pela večinoma Mozarta, Suzano, Pamino, Bellinija, Giulietto, pa take, mislim, glavne vloge, ampak tako bel canto, nisem še nobenega Verdija, pa še posebej eno tako ogromno in zahtevno vlogo. In smo se zmenili, da pridem čez, ne vem, en mesec in da jim zapojem estrano, ne. In sem se jaz pripravila, seveda sem šla se konzultirati z mojo profesorico, pedagoginjo, takrat profesorica Blahova, in mi je rekla, Ano, Martinka, možeš, ti to možeš. Tako da sem imela to podporo in pogum mi je dala in sem tukaj prišla in sem odpela
Estrano, ampak nisem tega S-a še odpela, ker nisem jaz to niti raziskovala gor, da imam sploh to tretjo oktavo. In spet majstro Volterini, kje pa je S? Jaz sem rekla, saj je, ga imam, pride, bom drugi. In pol, mislim, da sem še enkrat prišla za 5 in takrat je bil gor S in je rekel, bravo, to pa to želimo. Sicer S ni napisan v partituri, ampak je to tradicija in to se da gor. Tako da, to so taki lepi spomini na ta začetek in ena ogromna, torej Lutz Hofstrathe je res bil fantastičen režiser, ki je tako vse te momente znal točno prebrati, z glasbo povezati, da smo mi točno vedeli, zakaj zdaj ta sprememba v drugem dejanju, recimo, ko pride Žermon in kaj se zgodi v trenutku, ko se ona spremeni in kdaj se ona odloča tisto žrtev narediti, točno v katerem momentu in kaj pomeni ta žrtev za njo. Zdaj bom recimo to povedala kot en del mojega razumevanja in to sem vedno s sabo nosila, ker ona, glede na to njeno kariero prostitutke in tako življenje, težko življenje, kakšno je imela in vse, kaj se je dogajalo, kaj ve, da je greh pred Bogom, ona doživlja to en način, da se izkupi pred Bogom v trenutku, ko pride oče in traži, da se žrtvuje zaradi sestre in je tam ta glas, točno v tem tekstu je to zapisano, tako da to so eni določeni momenti, ki so zelo močni in jih res jih sprejmeš kot samo tako je to točno in to je to, kot je rekla Milena, moja Traviata, tisto, kar si razložiš, kako razmišlja ta karakter in seveda to je ogromna pomoč izvrstnega režiserja, kot je bil Lutz. Seveda Voltolini je fantastično glasbeno vse, da smo frazirali tako, kot je Verdi napisal, da smo se držali vsega tega, kar je v notah in še dodali življenje, emocijo, absolutno v vsako predstavo iznova kreirati in to je težka naloga. To ni nobene rutine v tem, ker to ne more biti, to je mislim, to je enostavno naloga umetnika, kako prideti vedno v tako emotivno stanje, ali je to 2 dni pred tem doma, da se že počasi prihajaš v to eno stanje, ampak v vsakem primeru, ko je začela ta glasba je fantastična in to je fantastično napisana vloga, ki te enostavno pelje in te pelje in si kar naenkrat, mislim, v enem loku prideš do konca in niti ne veš, kako si to vse speljal, ker je to tako napisano. Odlično. Uvertura že, ne? Verdi je v uverturi že vse povedal. Je oslikal portret Violete, je povedal celo zgodbo Dama s kamelijami in ko se začne uvertura, jaz se spomnim, ko sem sedela še za zaprto zaveso, ko se oglasi orkester, tle nimaš kaj, tle si že se ti zarije nož v srce. V uverturi je povedana cela zgodba. Se strinjaš? Zdaj pa predlagam, da poslušamo še ta zaključek zgodbe, še iz leta 2003, se pravi ta zadnji duet, odlomek seveda. Oh
Zdaj, ta postavitev Traviate pa je živela torej na našem odru kar dolgo časa in sicer tudi v času prenove naše gledališke stavbe. To je bilo med sezonama 2006-2007 in 2011-2012. Dvakrat smo jo izvajali v sezoni 2006 in 2007 in enkrat v sezoni 2007-2008. Takrat smo pač imeli predstave na različnih lokacijah in ena od lokacij je bila tudi Marmorna dvorana, kot smo jo imenovali, na Gospodarskem razstavišču v Ljubljani. Zdaj, 20. decembra 2007 je gospa Milena Morača praznovala, obeležila svojo 30-letnico delovanja ravno v tej dvorani na Gospodarskem razstavišču. Tukaj imamo seveda nekaj fotografij iz te obeležitve. To je bil gledališki list oziroma ta vložni list, kjer se vidi dnevna zasedba. In potem je nekaj tudi fotografije iz osebnega arhiva gospe Milene Morače, za kar smo ji tudi zelo hvaležni. Tale je bila uporabljena potem tudi na gledališkem listu, ki je nastal ob tej obeležitvi in ga imam tudi nekje tukaj. Tako da takle gledališki list je bil v tistem času. In pa nekaj fotografij. To je bila torej dvorana, ki je bila za tako začasno delovanje gledališča pravzaprav kar primerna. So bili pa kritike različne glede akustike in pa jaz moram reči, da jaz sem takrat še plesala v baletnem ansamblu in se spomnim, da nisem čisto nič slišala publike, da je ploskala. Ne? To je bilo recimo en tak nenavaden občutek, čeprav je bila recimo dvorana polna. Tukaj sta, se pravi, Alfredo je bil Sergej Kiselev in pa Milena Morača. Mislim, da mi je zaupala, da je bil tudi to njen rojstni dan. En lepših. En lepših rojstnih dni. Odlično. Pa poslušamo še en odlomek iz tega časa, se pravi Studio Mek je posnel ta posnetek. Ravno tako ta zaključni duet, ampak drug del, da ne bo čisto isto. Ja, v italijanščini tako je. Gospa Morača, so se prebudila kakšna čustva? Nenehno imam kurjo polt.
Pa lasje se mi dvigajo. Odlično. Ja. Skratka, to je bil vaš jubilej. Mogoče še par besed v zvezi z tem. Vaš jubilej, 30. obletnica. Ja, to je dejansko je bilo v tem obdobju ena pauza s Traviato, ker sem jaz mislila, da jo ne bom nikoli več pela, ker sem pela že precej dramske vloge in celo Abigailo v Nabuku in zdaj kombinirati Abigaila in Violeta. Kaj praviš? Mislim, tako da, ko je prišlo do te situacije, da so me prosili v ljubljanski operi, da bi spet nazaj Violeto pela, sem jaz rekla, pa vi niste normalni. To ne gre. Ne vem, če bom zmogla. Ne vem, če bo moj glas še ubogal, če bom lahko šla nazaj glasovno. Ne? Nazaj glasovno je najtežje iti. Mnogo težje kot naprej. Ne? Ampak in to po takih vlogah, da sem res bila zelo skeptična. Sem rekla, ne vem, obljubiti ne morem, lahko poskusimo in so mi pisali vaje in smo uspeli. Tako da je pol bilo to obdobje, na katero res nisem več računala na Violeto. Ne? Ampak je to obdobje trajalo kar nekaj časa. Ne? Tudi kar nekaj časa sem potem še pela in na razstavišču in tukaj. Še v novi hiši. Ne? In do penzije. In sem šla v penzijo s Traviato in z Abigailo. Evo. Odlično. Gospa Martina, vi ste tudi to vlogo pravzaprav peli potem še naslednjih 20 let. Tako da ob 100. ponovitvi Traviate ste ravno tako peli Violeto in sicer evo, takole je bila Jenis Ismanov, pardon, ja, Jenis Ismanov, s katerim sta potem obeležila to 100. predstavo in še 20-letnico od premiere. Pogledamo nekaj fotografij. Postavitev enaka, ne, kot 20 let nazaj. In nekoliko več izkušenj. Zdaj pevci so se nekateri zamenjali, ne? Fotografinja tudi je pravzaprav naša Darja Štravs-Tisu, ki je danes tudi z nami. Zdaj verjetno so bile tudi precej, je neka razlika v teh 20 letih v interpretaciji same vloge in pa tudi drug prostor, drugi ljudje okrog vas in pa drug dirigent. Ja, vloga dozoreva, glede na to vse, kakšen repertoar še poješ in če je to eno tako obdobje od 20 letih. Jaz sem bila vmes povabljena na, mislim, enih 6 različnih uprizoritev Traviate po svetu, od Čileja, v Santiago de Chile, v Angliji sem pela Traviato na Longborough festivalu, v Brnu, tam v Regensburgu, Turnum Taxis festivalu. In niti se ne spomnim na koncu, zadnja je bila v Zagrebu, to mi je malo bolj sveže v spominu, ampak seveda to vse dodaja na tisto skušnjo, na tisto osnovno razumevanje in tisto, kako smo postavili z Hofstrateom, to je ostala absolutno baza, ampak recimo zdaj se spomnim tudi, da sem enkrat gostovala v Sarajevu, sem pela eno predstavo in tam sem dobila eno informacijo od inšpicijenta, ki je bil tudi, se mi zdi, asistent režije, ker nekako je on obnavljal to, jaz sem uskočila v eno predstavo in je on na koncu rekel, v zadnjem dejanju, ko pride en akord, preden ko reče
ma se tornando, ma se tornando non mai lasciato, in tam pride ja. Tisti akord pred tem, on je rekel, to je smrt. In res, to je tako točno, isto kot tisto na začetku, kar sem povedala, tako da absolutno to je tisto, kar te še dodatno izgradi. Ja. Točno to. Ampak recimo zadnja inscenacija, kjer sem sodelovala v Zagrebu tudi s čudovitim režiserjem Ugo Deana, ki je v Mariboru naredil tudi to zelo krasno Traviato. On je tako... On je vse preučil, kako tuberkuloza telesno se manifestira, in on je zahteval recimo, da so sklepi zelo taki rahli, brez moči, da so gibi v tretjem dejanju, da imaš občutke mrzlote, ne vem, ene take senzacije, ki tako, če na tem delaš, ko poješ, to še eno dodatno dimenzijo, da torej tisti gibi ogromno še dodajo v interpretaciji, in to sem pol verjetno na tisto našo zadnjo finalno mojo Traviato predstavo dodala v tem smislu tudi na to bazično Lucavo režijo, ker vedno smo poskusili, da bi ohranili režijsko tako, kot smo naredili na začetku, ampak s časom se je še nekaj lepega dodalo, kar jaz mislim, da je sem še bolj zrelo in prepričljivo bilo posebej to tretje dejanje, ki je totalno ganljivo. Sigurno. Sigurno z leti še dodajamo neke stvari. Ja. Tako da poglejmo si še iz drugega dejanja duet med Žermonom in Violeto, nekoliko dramatičen odlomek. To bo naš zadnji posnetek, potem pa se vrnemo še malo v Maribor. Za konec
omenimo obe zadnji mariborski postavitvi, ki sta bili tudi izredno uspešni. Iz leta 1991 je režiral Traviato Václav Orlikovski. Ta postavitev je izstrelila med zvezde Natalijo Vorobjovo, sopranistko iz Kijeva, ki je takrat postala članica mariborskega ansambla in so njene kvalitete opazili tako seveda slovenski kot tuji kritiki. Druga pa leta 2008 že omenjen režiser Ugo de Ana, in ta postavitev iz leta 2008 je živa še danes. Jaz bi mogoče tukaj končal z enim vprašanjem, ki se mi postavlja za obe naši gosti. Traviata je ena teh klasičnih oper, ki jih seveda vsaka sopranistka v svoji karieri poje večkrat v zelo različnih režiserskih postavitvah. Milena Morača, vi ste recimo peli tudi v tej mariborski postavitvi iz leta 1991, ne, ko niste bili v premierni zasedbi. Kako kot pevka pridete v neko drugo režijsko postavitev? A je zdaj to pač neka vloga, ki jo prinesete iz nabora drugih vlog? Kako se potem znajdeš v neki novi režijski? Jaz sem v Mariboru takrat gostovala s Traviato. Na nekaterih vajah sem bila, na nekaterih nisem, ampak mislim, da to niti ni tak velik problem. Lahko si ogledaš posnetek, recimo, da si orientacijsko zapomniš situacije, ampak če imaš ti lik izdelan, svoj lik izdelan in ta lik nosiš s sabo in ga prineseš kamorkoli, potem obstaja ta šala teatrska, ki rečejo, sam pokažite mi, kje so vrata za na oder. Tako. In druga stvar, ki recimo tako nekako se mi zdi tudi očitna iz kritik, da kritiki ves čas vendarle nihajo med tem, da bi govorili o tem, kaj nova postavitev prinaša v razumevanje samega dela, in po drugi strani seveda bi ocenili, kako se pevci lotevajo teh zahtevnih vlog, ki smo jih slišali že 1000-krat in primerjajo s prejšnjimi izvedbami in seveda s čimi tehničnimi zmožnostmi posamega izvajalca. Kje je tukaj neko razmerje med tem glasbenim delom, med igralskim, kot ste rekli, Violeto je treba začutiti, Violeto je treba živeti. Violeto je treba živeti, to je resnica. Bog ne daj rutinerstva, pozerstva, glume, da nekaj glumiš, ne? Ker to je en tak fenomen teatrski, da do veliko stvari je dobro ne ozaveščati. Veliko stvari pride spontano, intuitivno in če hočeš. To sem slišala od ene velike igralke, en tak nasvet, ki je rekla, da je enkrat poskusila v eni predstavi, je videla, da je naredila en velik vtis na publiko in to si je zapomnila in je rekla, na naslednji predstavi sem rekla, zdaj bom pa isto to naredila, je bilo že konec. Za vse večne čase. Tu ni manipulacije, nobene. In hvala Bogu, da imamo še toliko intuicije v sebi ob šolanju, ob tehniki, ob vsem o tem se ne pogovarjam. Ampak predvsem za mene je bilo predvsem je bilo za mene bolj pomembno ta igralski del, tudi včasih na račun tehnike. Bi dodala oziroma da nadaljujem tisto, kar vsi mislimo, da Violeta, razen tega, da zahteva glas, ki je agilan zaradi koloratur v prvem dejanju, potem je ogromno lirskih momentov in določena mesta so zelo dramska, tako da to treba biti en konkreten glas, ki tudi pevka, sopranistka mora biti izjemna igralka. In je to pol en spoj, en miks, ki se
enostavno intuicija še pelja, dobrovodstvo, tako da ni samo tehnika, ampak absolutno ta emocija in sposobnost, igralska sposobnost je tista, ki pol naredi tiste interpretacije, katerih se spomnimo. Seveda glasovno je specifična, ker koloraturni soprani, če samo koloraturni sopran, pol pa mal manjka v drugem dejanju, če pa je preveč dramski sopran, pol pa ne more tiste vse filate in piano dele, katerih je tudi ogromno. To je posebna res kategorija vloge in tako. Vesele smo, da smo v tej skupini. Mi tudi. Zdaj letos pa pripravljamo novo predstavo, novo postavitev predstave Traviata v režiji Franka van Lekeja, ki se nam je sedaj pridružil. Welcome, Frank. In Frank nam bo sedaj povedal nekaj besed o novi postavitvi predstave Traviata. Na kakšen način si je zamislil to predstavo? Okay. First of all, before I start, I want to say that I am very happy to be here again. Thank you, Marco, for inviting me. It has been 4 years that I haven't been here since Faust. So I'm very happy to be here again. Secondly, I'm very touched by seeing Milena and Martina looking to themselves singing. It's a kind of a circle of life that we feel here tonight. That singers are looking to themselves and they are singing inside. And it's so nice to see that they still are moved. And I know why. Because Violetta takes always part of you. Violetta needs the person who is incarnating the character. You cannot sing Violetta without becoming Violetta. It's impossible. Puccini wrote a psychological thriller drama when he wrote Tosca. Verdi wrote also a psychological drama when he wrote La Traviata. So, if you want to incarnate all the characters, Germont, Alfredo, Violetta, the 3 main ones, you cannot play it. You have to become it. And Violetta, I understand very well, ladies, why you are so touched and why Violetta took so much from you, because you have to give everything, but also a musical way you have to be, your range has to be so big. In the first act, Verdi asks for coloratura, but in the second act and in the third one, he asks from the soprano to be dramatic and lyric. So also in a musical way, you have to have everything to incarnate Violetta. And that's why Violetta will always stay a very interesting character. A lot of... Oh yeah. Sorry. Jaz verjamem, da vsi razumete več ali manj in je lepo, da lahko slišite našega režiserja, ki tako vedno lepo in doživeto govori, ampak bom samo povzela njegove besede. Najprej, preden odgovori na vprašanje naše današnje voditeljice, bi rad je doživel, ne glede na jezikovne prepreke, je poslušal v slovenščini in doživljal čustva, emocije 2 dam, ki so
se spomnile svojih vlog in svojih doživetij takrat, ko so jih izvajale. Najprej je seveda nas vse skupaj pozdravil in se zahvalil direktorju opere, gospodu Marku Hriberniku, da je spet tukaj po 4 letih, po Faustu, nazadnje je režiral Fausta tukaj v naši hiši in je seveda zelo zadovoljen, da je lahko spet tukaj na našem odru in da sodeluje z našimi umetniki. In dotaknili sta se gospa Milena in gospa Zadro, Morača in Zadro, s tem doživljanjem vlog, kajti pravi Violeta resnično ni lahka vloga in Violeta ne moreš odpeti kar tako, moraš se uživeti v njo. Tako psihološko, recimo Puccini je napisal Tosco, Verdi je napisal Traviato in moraš postati Traviata, moraš postati Tosca, da lahko to odpoješ ne samo psihološko, v psihološkem smislu, ampak tudi glasbeno, kot sta obe poudarili, moraš biti koloraturni sopran, pa tudi dramski v drugem dejanju, tako da to je res velika naloga za vsako pevko in seveda ostane vsaki pevki nekako do konca življenja spomin oziroma jo nosi v srcu. I agree with everything you said. No, and speaking about the concept, I don't like the word concept at all. I'm not a director who comes with a concept and I don't think, okay, no, I will change everything because all the rest before is shit. I will come with a big concept. That's not my way of working. I feel I am a servant. I serve the libretto, I serve Piaf, and I serve Verdi. And Verdi is my guide. Verdi whispers in my ear, and Verdi tells me how I should tell, how my soul should connect to his. And I believe that it's like this. I'm connected with my soul to the music. And it would be a shame to explain now how I consider the first act, the second act, the third act. I always invite the audience to feel what I feel through the music, and to come, just to come, very open-minded, and to see and to listen how I try to tell the story the way I feel it. What Verdi is whispering in my ear. That's what I try to find out in every rehearsal, and that's also what I try to show when we have the performances. So please don't ask me what is your concept. It's a pretentious word for me. It's a word I don't like. It is not about me. It's about Verdi. It's about Piaf. It's about my singers. They communicate what we are working on in the rehearsal room. And I'm only the second guide. The first one is Verdi. I'm the second guide. Nothing more and nothing less. My main task is to give the rehearsal space, to make a very safe space of it. A safe space where singers in a rehearsal, for me personally, they cannot make mistakes. They can only do proposals. And if they make a lot of proposals, I can choose, and I feel so happy. The more proposals they do, the more I can choose. And that's the way I want to work. The atmosphere in a rehearsal room should be open, should be an atmosphere of confidence. I'm sure that you are not making actors or singing or singers much better by shouting. No, you have to give them the confidence that they are free to search and that they are free to make proposals.
And that's my way of working for 30 years now, 40 years. And that will also be my way of working for tomorrow. Because that's me, I think. Pravzaprav sovražim besedo koncept, ker to nisem jaz. Nikoli ne pridem s konceptom, z idejo, oziroma s končanim, z izoblikovanim konceptom, ki ga potem prenesem nastopajočim. Moj način dela je tak, da to ni moj način dela, torej da pridem s konceptom. Jaz služim libretu, služim Verdiju, poslušam tisto, kar mi prišepne, kar začutim v svoji duši, in to skušam prenesti na gledalca. Zato nikoli ne govorim o svojem konceptu, marveč vedno povabim gledalce, naj si pridejo gledati, kako sem ga jaz začutil. Pogledati in poslušati, seveda. Kako sem ga začutil in kako sem te občutke poskusil prenesti na oder. Seveda, vsaka izkušnja je nek prostor, kjer pač poskušam tudi spremljati želje pevcev. Več kot mi povejo svojih želja, več imam možnosti za improvizacijo oziroma za nekaj ustvariti. In torej to je tisto, kar pač poslušam, kaj mi govorijo pevci, in na ta način skušam tudi nekako predstavo oblikovati. In seveda na izkušnjah ustvariti ta prostor, kjer smo vsi na nek način ustvarjalni. In to je, tako delam zadnjih 40 let in tako bom delal še naprej, torej raziskujem. Hvala lepa za res izčrpen odgovor, gospod Frank. Hvala. In se že veselimo nove postavitve Traviate na našem odru. Thank you. Zdaj pa bi dali še malo možnosti publiki, če bi bilo mogoče kakšno vprašanje z publike, še za kogarkoli od naših gostov. Smo že vsi veliko povedali, ja, tako je. Tako da bi mogoče kar zaključili ta večer, morda z kratko mislijo. Gospa Zadro in pa gospa Morača, čisto tak kratek napotek našim zanamcem oziroma mladim ustvarjalcem. Ja, prosim. Za naše mlade. Naši mladi so v odličnih rokah in naj se prepustijo vodenju Frankovem, naj zaupajo sami sebi, naj se prepustijo Verdiju in naj nama podarijo krasno doživetje na odru oziroma v publiki. Hvala lepa. Jaz bom še enkrat ponovila, res iz srca želim vsem mladim kolegom nove kreacije in še enkrat ne pozerstvo, ne rutina, ne igra. To vlogo moraš živeti. That's it. Hvala. Hvala lepa. I think those words are very wise. I try to communicate the same thing to my singers. A soprano who is singing Violetta is always a very lucky soprano, because she arrives on a moment in the career where she can live everything she has. And to end, I will say one thing about my concept.
it's very simple. We make something and you come to see. Thank you. Thank you. Mislim, da ste vsi razumeli še eno zadnja beseda o njegovem konceptu, zadnji stavek. Mi naredimo, vi si pridite ogledati. Pravi pa, da je za vsako pevko veliki dar, da lahko poje Violeto, in v bistvu je sreča, da to vlogo sploh dobi, zato ker ta vloga verjetno da največ pevki na splošno. Ne. Tako da to so, moramo si priti ogledati. Več vrača. Saj tako je tudi sicer v življenju, po mojem. Hvala lepa, jaz bi za temi lepimi mislimi zaključila današnji dogodek. Hvala vsem obiskovalcem za pozornost in da ste prišli k nam. Bi pa eno malenkost še podarila našim gostom, in sicer penina naše hiše. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Morača. Hvala vam. Za prvo dejanje. Hvala lepa. Seveda ste vsi vabljeni, da se nam pridružite na premieri 19. marca 2026 in pa na novinarski konferenci, ki bo 3 dni prej, 16. marca ob 16. uri. Zdaj pa se lahko še nekoliko zadržite na kozarčku penine, če vam čas in volja dopušča. Sicer pa upam, da se vidimo naslednje leto, naslednjo sezono, ravno tako v ciklu pogovorov in predavanj Pogledi v gledališko zgodovino. Za danes pa hvala lepa.